Živjela sem Alenka Korenjak, sem arhitektka, sem soustanoviteljica Društva Prostoroš pa arhitekturne pisarne Kombinat. Veselijo me pa vsa merila, pa vsi odnosi med ljudmi, med stavbami, med prostori. Prenova starega mestnega jedra Ljubljane, v bistvu že malo obrobja. Veseli me, da se mesto spreminja po meri kolesarjev, da je bolj privlačno za pešce in kolesarje. Nekoliko me pa moti to, da je v bistvu ta pozornost usmerjena v center mesta in se jo premalo posveča soseskam in prostorom, kjer največ Ljubljančanov živi. Plastika. Plastika, ki je bila enkrat tako napredna, da so si govorili, da bo to rešilo svet, zdaj pa bo potopilo svet. To je pa Idrijska rudarska hiša, prenovljena v muzej. Lani smo imeli en tak projekt, kjer smo odkrili, kakšno veliko bogatstvo te idrijske hiše predstavljajo za samo mesto Idrijo in seveda tudi za prebivalce. In čez ta projekt smo odkrivali tudi, kar nas je res zelo veselilo, to veliko ljubezen Idrijcev do tradicije in do njihovega okolja. In v bistvu bi tukaj dodala še eno citat Matevža Štravsa, ki je rekel, da v Idriji znajo res iz najslabših materialov najboljše stvari narediti. In to so in žligrofi in idrijske rudarske hiše. In en citat enega soseda, ko smo začeli z popisovanjem idrijskih rudarskih hiš, ki je rekel, da se iz dreka ne da piškotov delati. Ampak prav Idrija dokazuje, da se jih da. Ne bi bila klop, ampak je grob. Grob za javni prostor, pa grob za uporabnike. Ljubljana, center mesta. Ob tem se spomnim na naših 15 let delovanja in koliko se je v teh 15 letih ta center spremenil, tako s strani uporabnikov, kdo ga uporablja, kdo živi tukaj, do tega, kako je prilagojeno pešcem, kolesarjem in do tega, kako je prijazno za prebivalce in tako naprej. Tako da tudi naše delovanje se je v teh 15 letih popolnoma spremenil, tako kot se je tudi center Ljubljane.